Dragi gledalci, spet smo povabili v studio slovenskega izumitelja, doktorja profesorja Ferda Kobilico, se ga spominjate, človeka, ki je s svojimi izumi lahko upravičeno ponaša, da je zares v Evropi. No, zadnjič nam je gospod profesor demonstriral svoj najnovejši protikadilski ukrep, danes pa profesor... Prosim? Mislim, danes imate se najprej spet nekaj novega. Zdaj, ko smo se nalepa, nekaj imam. Nisem razumel nič, profesor, če lahko mali jasneje govorite tudi za naše gledalce. Danes bomo govorili o raznih izumih, o raznih prijemih izumih, ki pridejo zelo prav našim mladim mamicam. Mamica pride prav. Mamica. Pri njegi otroka. Ja. In namreč zato, da mamice... Velika njega otrok preveč okupira njega otrok. Okupira, ja. Profesor, in kaj ste s tem v zvezi pogruntali? To je zelo enostavno. To je zelo enostavno. Tukaj bi jaz pokazal nekaj pripomočkov. Ja, prosim, izvolite. Tukaj je nekaj slamic. Slamic. Bom izbral eno. Običajne slamice. Izberem eno slamico. To ni navadna slamica. To so slamice iz posebnih materijalov. So slamice iz slamice... Silikonskih materijalov. Silikonski materijal, ja. Strašno drago, tukaj je škaf vode. Ja. Škaf bom pokazal. Škaf vode, ja. Da se vidi, da ni trik na televiziji, da je tukaj škaf vode. In je tukaj še nekaj pomembnih pripomockov. Ja. Tukaj imamo svažno srvaco. Ja, neka posoda je. Ampak ne, mamice. Otroka je treba okupati. Aha. Zanom otroka. Otroka. To je ljudka, seveda, ne? Seveda ni zapravi. Ni zapravi, seveda bi bilo kruto. Ja, ja. Ampak je problem, da ga moramo držati, da se ne utopi, da se ne potunka. Mi, ko damo kopati otroka, ga treba držati, ga treba, če ne samo on samo ukrati, ne? In to bi tajno traja nekaj, predvsej časa traja, ne? Medtem pa, če je nič čvili, ne? Če nekaj se mora kopati, zvonijo telefoni, pride sosed, tako je cela panika med kopanjem, ne? In ta pripomoček, ta slamica, pripomore k temu, da umiri celo situacijo. Vaj lahko demo sredem? Ja, prosim, izvolite. Torej, dojenčka ga prinemo, mu damo to silikonsko slamico v usta. V ustca. Tako. Tako. In napremo ga. Otrok je zdaj zvezan z zrakom. Zrakom. Je povezan z zrakom. Zdaj lahko diha. In kaj naredimo? Potunkamo celega otroka v vodo. Ojej. Profesor. Ne, ne, ne povem, je ljudka. Ja, ja. Potunkamo vodo. Kaj, celega otroka? Tako. Zato, da otrok ne plava na površje. On diha zdaj, ne? On je povezan z zrakom, ne? On je v totalnem spenju in ga potunkamo z vodo. Sto celko, ne? Ja, da ne bo se plava na površje, otrok ga obtežimo na rahlo z enim kamenčkom. Profesor. On zdaj več ne gre nikamor. Profesor. Na kar? Ja. Zato, da se bo le otrok lažje umil, ga malo, bi rekel takole. Ja. Evo, in mamice, vi greste lahko mirno v kino, greste lahko mirno ven, ker vaš otrok se moči, se vam ne bo nič zgodilo, vaš otrok se moči, ko prijete domov, je vaš otrok čist, ko bisar. Poslušajte, profesor, oprostite moj komentar, ampak to, kar vi zdajle počenjate, se mi zdi detomorilsko. To so, oprostite, čisto SS-ovske metode. Vi ste pogruntali živega človeka v vodo. Pustite ga, on diha, ne? On diha, ne? Diha. Torej, druga metoda, ki nas bo zanimala, nas, ki dojimo, nas zanima... Vas, ki dojite, vi ste tudi malo perverzni med drugim, ne? Torej, vse mamice vemo, kako naporno je nočno ostajanje in dojenje. Ja, no, to vemo. Zato sem tukaj, če mi dovolite, skiciral sistem dojenja na razdaljo. Boste kaj skicirali, boste ga pokazali. Bom sistem dojenja na razdaljo. Torej, tukaj je otrok v tej sobici, številka 3. Vidimo otroka. V tej sobi tukaj je ena soba, tukaj je hodnik na sredi. Druga soba. In tukaj je sobica od mame. Bom napisal, mama. Mama. Napisal. In jo bom tudi na nek način stilizirano upodobil. No, no, to res ni potrebno. To je sveda mamica. Vemo, da je mama. In tukaj na sredi je problem, je oče. Tukaj noter je oče. To je faktor. Črpalka je oče. Torej, kaj se zgodi? Mi imamo v izdelavi z neko ameriško firmo dve hidravlični pumpici, ki si jih mama natakne na dojke. Takole. Tole gre taka cevka. Prije tako cevka, tukaj se spoji v eno črpalko. Ča črpalka gre skozi hodnik, ker mama lahko spi naprej. Ja, mama, to je spalnica. To je spalnica.
kdo gre skozi hodnik na tem biciklu.